Chladno. V današnjem zimskem in mrzlem videu bova predstavila 5 stvari, ki so nama všeč pri novi Mazdi CX-3. Prva je ta, da so dočakala sneg znov. Ja, to lahko že rečemo prvo. In s tem snegom pride do izraza tudi Mazdin pameten štirikolesni pogon. Ta se je v bistvu ful dober izkazal na tem klancu, ki smo ga imela. Jaz sem z drugim avtom obstal, pa sem mogel rekvercati nazaj, tako da je Mazda prišla pa do konca hor, tako da je ful dober, res. Druga ful dobra stvar so tile prilagodljivi LED žarometi, ki v bistvu delujejo kot matrični, sem nisa, ne me zdaj vzeti za beseda. Imajo v bistvu 3 sektore, se pravi leva, sredina pa desna in se ful dobro prilagaja. Tretja stvar, ki je obema zelo všeč pri tej Mazdi, je pa kombinacija radarskega tempomata in pa avtomatskega menjalnika. To pride zelo prav na avtocesti, pa tudi v kakšnih zastojih, kjer enostavno lahko počivaš in samo spremljaš cesto pred sabo, pa upravljaš z volanom. Vse ostalo pa ta Mazda naredi kar sama. Četrta stvar, ki nam je pri tej Mazdi všeč, je pa zimski paket. Ogrevan volan in ogrevani sedeži. Takole po snemanju res prav vesela sva, ko prideva noter, pa na jo oba lepo pogreje. Zadnja stvar je pa v bistvu tale notranjost oziroma Alcantara, ki prije v takem avtu res do ta pravega premium izraza. Ja, in najdete jo v bistvu tukaj na sredinski konzoli, pa tukaj v vratnih oblogah. In res je občutek, da je to avto na malo višjem nivoju oziroma malo boljš opremljen. Pa tudi zadje, tako da nisa šparal, res ne. Glede na to, da ne prehajanje svetloba in nam res ni naklonjena, bo tako zaključilo tudi ta najin vlog. Nam je bila tale Mazda res zelo všeč in v bistvu lahko rečem, da je to za naju prva prava izkušnja kombinacije štirikolesnega pogona in pa svežega snega. In moram reči, da kljub temu je treba biti res pozoren in previden, ker zna biti kar nevarno. Tako da se vidimo v naslednjem vlogu, ki bo res, se mi zdi, da bo res odličen, ker sva ga že posnela. In subscribejte, to je to. Čau.